je dvom. In meditacija je zelo preprost in enostaven postopek, kako vodimo svojo pozornost navznoter do tega umirjenega uma. Vemo, da sicer čez dan naša pozornost v glavnem usmerjena navzven. Medtem, ko z meditacijo na poseben, znanstven, če smem tako reči, ali pa sistematičen način, prefinimo najprej svojo fiziološko plat, svoje telo, svojo duševnost in na koncu še svoj razum. In takrat v tistem popolnem stanju miru v razumu se zgodi samadhi. Ali utrnitev uma, bi temu lahko tudi rekli. Znotraj te popolne utrnitve pa stik s svojim pravim duhovnim jedrom. Ko pridemo običajno do teh trenutkov? Do teh trenutkov običajno ne pridemo tako lahko in si jih zelo želimo. Mogoče kdaj v naravi ali v poslušanju glasbe, ali ko se res popolnoma relaksiramo po 3 tednih dopusta, ali kdaj, ko nam življenje podstavi nogo in nas na silo prisili, da se zaustavimo. Z meditacijo na, rekla, tak blag, prijeten in prijazen način prihajamo do teh trenutkov zlitja, ki potem počasi začenjajo naraščati. Ne gre samo za to en trenutek tukaj in zdaj in da je to bistvo cele zgodbe, ampak začenjajo se, kako bi rekla, kot kamenček na kamenček zgoščevati in jih je vedno več, posledica česar se začne kazati tudi v našem vsakodnevnem življenju. Tako da je bistvo samadija dan danes za človeka 21. stoletja, da v tem zahtevnem, intenzivnem, tudi stresnem svetu živi stabilen v notranjem miru. Moje ime je Barbara Škoberne. Sem učiteljica na duhovni univerzi že 22 let, odkar ta šola za osebno in duhovno rast obstaja. Sem tudi med drugim prevajalka, prevedla sem 108 divje ekstatičnih pesmi Hafisa, enega največjih perzijskih pesnikov. V prostem času me zanimajo nenavadni, inspirativni pojavi, čudeži, ki jih raziskujem. Zanima me to tudi vse, kar je povezano z meditacijo in tistim, kamor meditacija človeka pripelje. Z njo sem se srečala leta 77, takrat sem začela meditirati. In hkrati z meditacijo sem se srečala tudi z različnimi pojmi, besedami, kot so samorealizacija, razsvetljenje, samadhi, same imenitne stvari. Zanimale so vse te besede, ti pojmi so zanimali ljudi, ki sem jih takrat spoznala, in zanimali so tudi mene. In zelo preprosto sem si predstavljala, da je razsvetljenje nekaj takega, kot ko pritisneš na gumb za luč, tak, zasveti luč, soba je razsvetljena in nekaj podobnega se zgodi s človekom. Samo na pravi gumb pritisneš in tak, vse v razumu je razsvetljeno. No, s časom sem potem spoznala, da ni čisto napačno, ampak tudi čisto tako ne. Obstajajo različna stikala, niso samo taka, na katera pritisneš in se zasveti, ampak veste, da so tudi taka, na katera postopoma pritiskaš in svetlova v prostoru narašča ali pa jih vrtiš in postaja vedno svetleje. To, kar se dogaja v meditaciji in kar je povezano s besedami, kot so samadhi, razsvetljenje, samo uresničitev, so raziskovali modreci vzhoda, veliki riši Indije, na primer, in bližnjih dežel. V globokih meditacijah so se poglabljali v tisto, kaj se dogaja z zaprtimi vekami, ko človek začne izkušati prostranstva zavesti. To ni samo ena razsežnost, ampak obstajajo globine tega, kaj se človeku lahko notranje začne odstirati. In ta svoja odkritja, raziskovanja so potem ubesedili, tako so nastale
različni, so nastali različni izrazi, ki pravzaprav opisujejo trajanje teh višjih stanj zavesti, bi lahko rekli, njihovo globino, njihovo raznolikost in to, kako se do takih stanj pride. Nekateri se med sabo tudi niso vedno popolnoma strinjali glede tega, kaj samadhi, na primer, je. Tako recimo starodavna Vedanta govori o nirvikalpa in savikalpa samadhiju, nekaj malo bolj ezoteričnih izrazov. Rishi Patanjali, ki je to tudi zelo poglobljeno raziskoval, govori o sampračnata in asampračnata samadhiju, o nirbidža samadhiju. Budizem, ki je na svoj način prav tako raziskoval globine zavesti, tega ni sicer imenoval samadhi, ampak santoša. Zen, na primer, satori. Niso bili samo izrazi različni, tudi različne šole, pač posamezni učitelji, šole in različna obdobja so na ta presežna stanja zavesti gledala mogoče vsaka malo iz svojega zornega kota. Najbolj, da rečem, ekstatična jogijski sistem Raja joge vidi v samadiju oziroma interpretira samadi kot stanje transcendence, popolnega zlitja človekovega uma s tistim najvišjim, onstranskim, tam preko. Za razliko, na primer, Zen interpretira satori, lahko rečemo variacijo samadija, kot razsvetljenje tukaj in zdaj, v tem trenutku za človeka, ki je sredi vsakdanjih opravil. Razlike, torej. Vendar obstajajo tudi stične točke, če smo velikodušni, lahko najdemo iz vseh teh različnih možnosti, ali če malo tudi posplošimo, najdemo dva tipa samadija. En tip ali ena oblika samadija je hipen, trenuten samadij. Tak, trenutek razsvetljenja, kot iskrica. Tak tip samadija se zgodi nepričakovano, trajanje je čisto kratko, in je posledica nekega vloženega napora. Človek vlaga nek napor, da bi to dosegel. Poznajo tako obliko samadija svetniki, razni jogi in slušatelji ali udeleženci različnih duhovnih šol in duhovnih praks. Trenutek notranjega zvitja, ko se razum popolnoma umiri, utrne in ko človek doživi bližino ali neke vrste ekstazo, če lahko uporabimo ta izraz, ki potem tudi zelo hitro mine. Tak trenutek hipen samadi ne pušča nekih trajnejših posledic potem, ko človek preneha s tem stanjem. Potem se znova znajde vsakdanjem to v misli, opravil in samadija ni več. No, drug tip, druga vrsta, je pa trajni ali recimo temu absolutni samadi, ki ga izkušajo, so ga izkušali modreci, veliki duhovni učitelji. Tip samadija, ko je človek v stanju notranje blaženosti, zlitja, razsvetljenja, ne glede na to, ali je buden, ali spi, ne glede na to, ali deluje, ali je miren. V nobenem primeru človeka to stanje ne zapusti. Prav, lahko se zdaj vprašamo, kaj pa samadi in mi in današnji čas.
če bi samadi definirali kot stanje umirjenega uma, popolnoma umirjenega, tihega uma, kako je s tem danes za sodobnega človeka? Svet, v katerem živimo, je daleč od tega, da bi bil tih. Od jutra do večera različni šumi, hrup, vtisi prihajajo, nam prihajajo nasproti. Ti šumi niso samo zunaj, na cesti, na ulici, ampak kot odmevi puščajo svoj odtis v našem razumu, v našem notranjem prostoru. Na vzhodu tem vtisom pravijo samskare. Tako da je hrup ne samo zunaj, ampak tudi brbota. Vemo, če se hočemo uleš, da bi se malo umirili, sprostili, pa pridejo razne misli, ej, pa to, pa uno, kaj moram napraviti, kaj sem rekla ali naredil, kaj bilo v redu, ni bilo naredil in tako naprej. Fizično telo še lahko izgleda, kot da sedi pri miru, ampak kaj se dogaja v naših mislih, to je druga zgodba. In vendar samadi ni nekaj nemogočega, tudi danes za zahodnega človeka. Ena od možnosti, kako doseči popoln mir uma je, so... Odlično. Jaz sem najprej pomislila na počitnice. Dolgotrajne počitnice. Ker če so preveč kratke, potem ves tisti nemir iz uma pride na plan in ugotoviš, da si tako izčrpan, ljudje dan danes dostikrat ne znamo več počivati, gremo na dopust z računalnikom, s časopisom delo, beremo novice, internet, da smo na tekočem. Pravijo tako, ja, dolgotrajne počitnice pomagajo. Druga stvar, prišli bomo do meditacije, seveda, kot tretje, najboljše stvari, ampak druga stvar, včasih se nam vse v razumu umiri, kadar nam življenje podstavi nogo. Poznate to? Ja. Toliko opravkov, toliko stvari, nimamo časa, ne za eno, ne za drugo. Me pokličeš, zdaj ne utegnem, lahko kasneje. Nemir na nemir. In potem se zgodi bolezen, nesreča, izguba, veliko vas prikimava, izgleda, da je to podstavljanje noge, da deluje. In kar naenkrat, vse, kar je bilo prej, tako zelo pomembno, postane mini, mini, skoraj da nepomembno. Druge vrednote, drug način pogleda. Kot bi se nam razum spraznil. Pripravil na nov začetek. No, ampak če smo se pripravljeni učiti od priložnosti, ki nam prihajajo naproti. In če nimamo trenutno možnosti, da gremo na daljše počitnice, potem je seveda ena tretja, jaz bi rekla, da krasna možnost za umiritev samadi uma meditacije. Sicer brez meditacije smo pretežno ves čas s pozornostjo zazrti navzven, razen kadar spimo in počivamo. Takrat je nemir navznoter. Meditacija pa je tak poseben, sistematičen, lahko bi rekla znanstven postopek, kako voditi ali kako vodimo svojo pozornost navznoter od bolj grobih do bolj finih, bolj prefinjenih ravni zavedanja, zavesti in v tem procesu obrata navznoter se umirja najprej naše fizično telo, umiri se naše dihanje, naš krvni pritisk, umiri se naša možganska aktivnost, pride do koordinacije med možganskimi valovi. Potem, ali skupaj v tem procesu, se umiri naša duševnost in pomembno, umiri se tudi brbotanje v našem razumu. In v tem stanju
lahko doživimo preblisk hipnega notranjega zvitja ali samadija. In veliko takih prebliskov včasih pripeljajo do tistega trajnega, bolj trajnega, absolutnega samadija.